Fiat Kubo Trekking ni bil slab. Za majhne družine je v bistvu zelo uporaben avtomobil. Pri Fiatu pa so mnenja, da je dovolj dober že takšen, z osnovnim benzinskim motorjem. Na ozvenu primerjavi z bolje založenimi modeli praktično ni večjih razlik. Kljuke sicer niso v bari vozila, to, da nima aluminijastih platišč, pa me sploh ne moti, se vas potem manj boli glava, če butnete ob kakšen drobnik. Kako pa je v notranjosti? Ja, tukaj pa se že poznajo razlike. Volan je plastičen in na njem ni v bistvu nobenih pomagal za upravljanje z napravami. Potem tudi prestavna ročica deluje precej ceneno, sedež bi lahko imeli več bočne opore in tudi tele gumijaste črte tule na sredini mi sploh niso všeč. 1,4-litrski bencinski mlinček, ki tukaj skrbi za pogon, je že stari znanec Fiatovih avtomobilov. Premore samo 54 kW in ga je treba nenehno priganjati. Že če prevaža samo enega potnika, ima veliko težav na kakšnem večjem vzponu na avtocesti, raje ne povem, kaj se zgodi, če je polno naložen in pripravljen za pot na morje. Pa tehta samo dobro tono 200. Tudi ni pretirano ekonomičen, saj je poraba na testu znašala dobrih 8 litrov na 100 prevoženih kilometrov, v mestu celo 9. Poslovni motor je verjetno prešibek za večino voznikov pri nas, za tiste, ki pa se nikoli ne boste zapeljali na avtocesto, ampak boste z njim vozili samo otroke v šolo ali vrtec, pa bo čisto dovolj. Pa še hitro se ogreje in stane pod 10 000 evrov. Ja, pod 10 jurjev, ampak s popustom 3 jurje. Zdaj pa vam že da mislite, a ne?